Na Bledu je potekalo že 53. srečanje pisateljev, članic in članov PEN. Letošnje srečanje poteka tako kot vsako leto, zelo veliko je diskusije. Včeraj smo imeli ves dan praktično generalno skupščino odbora Pisatelji za mir, na kateri smo razpravljali predvsem o beloruski situaciji, pa tudi o drugih težavah v svetu, o sovražnem govoru, o pravici narodov do samoodločbe, ker je pač prišlo do teh problemov, in tudi seveda je mirovni odbor obljubil, da bo na predlog slovenskega PEN-a dal na svojo agendo razpravo in raziskavo o situaciji na Balkanu. Moram povedati še, da smo zelo veseli, da sta dve beloruski pisateljici, pesnici pravzaprav, podpredsednica beloruskega PEN-a in odbornica beloruskega PEN-a, lahko prišli. Torej iz Minska čez Poljsko sta prišli do Slovenije in seveda zvemo stvari iz prve roke. Na generalni skupščini je v hibridnem sistemu v živo in prek spleta sodelovalo 80 udeleženk in udeležencev iz 40 centrov PEN. Tanja Tuma je nova predsednica slovenskega PEN postala tik pred blejskim srečanjem. Moje osebni načrt je predvsem odpreti članstvo, se povezati z drugimi sorodnimi organizacijami in predvsem vključiti mlade. Moram reči, da ko smo mladim predstavili te ideje o mladem PEN-u in tako naprej, so zagrabili z obema rokama. Se že dobivajo, se že sestajajo, se že pogovarjajo. Ampak ta hip naša pravila ne dopuščajo, da bi jih masovno lahko sprejemali v društvo, ker pač so neke zahteve, tako da bo treba to prirediti. In jaz si želim, da bi lahko ta sekcija Mladi PEN dejansko dinamizirala naše delo, nas pomladila konec koncev, ker je to potrebno. PEN mora biti žilav, agilen, hiter, odziven in seveda mora ustrajati še naslednjih 100 let, namreč letos, ali pa še več. Letos obeležujemo namreč 100-letnico mednarodnega PEN-a, čez 5 let pa bomo 100-letnico slovenskega PEN-a. In mogoče lahko zaključim z besedami, s katerimi smo tudi zaključili eno knjigo, ki o tem pripoveduje. PEN je kot dren, zlepa se ga ne da izruvati. Med dogodki, na katere so povabili tudi obiskovalce, je bil pohod za mir, ki je letos nadomestil tradicionalni festival Obrazi miru. Potem smo se odločili, da bomo v bistvu ta festival naredili malo protestniški, tako da imamo table z napisi držav, kjer se dogajajo najhujše kršitve človekovih pravic in omejevanje svobode govora. In s temi tablami se bomo podali okoli jezera in se ustavljali in recitirali, brali pesmi, se pogovarjali, skratka, to bo festival. Prevedli smo cel šop poezije, predvsem dr. Edvard Kovač je tukaj ogromno pomagal, pa Ifigenija Simonovič, nekaj sem pa tudi jaz prevedla. Pisateljice in pisatelji so se izpred hotela Park napotili mimo občinske stavbe, skozi park do prve postaje pri Prešernovem spomeniku, kjer je bila najprej na vrsti zdravljica. Let peace, let conciliation come back to us throughout the land. Towards their destination, let love's henceforth go hand in hand, thus again will honor reign to justice pledged in our domain. God's blessing on all nations. Samer Sayeh, iraški pesnik in prevajalec, piše v arabščini in angleščini. Zadnjih nekaj let živi v Ljubljani. Pesem V svet je moj dom je iz njegove zadnje pesniške zbirke Luma, ki jo je lani izdal slovenski center PEN. Min Myanmar إلى الأمازون إلى غواتيمالا من الحضرموت أتحرك أسافر أجدف أطير لا أحتاج شنغن لا Nobenih zelenih, rjavih, belih, črnih ali kakorkoli barvanih in spet. Nobene zelene karte. Ves ta svet je moj svet? Ne. Meje? Ne. Točke kontrole? Ne. Barva, vera, sekta, nazor, zapornice? Nobenih zapornic.
Nobenih zapornic. Nobenih zapornic. La hađiz, la hađiz. Iraški pesnik je pesem Tepi, ki jo je kot enega zadnjih svojih prevodov prispeval Vino Tafor, za nas prebral tudi v slovenščini. Tebi. Tebi, ki sigaš, segaš po orožju. Po orožju, da storiš zločin? Zakaj? Ne bi segel po čopiču, da bi slikal reko svet, ali po pirisu, da bi pisal, vse vas imam rad, vas vse. V zdraviliškem parku smo lahko prisluhnili tudi nemški novinarki, avtorici, fotografinji in filmski producentki Veri Botrbuš. Als ich ein Kind. Als ich ein Kind war, vergaß ich mich. Nun leuchtet mir die Erinnerung. Wenn der Mond scheint, sprechen die Sterne zu mir. Ich erkunde die verborgensten Winkel der Milchstraße. Von fern glüht der Mars. Vorbei an der Vega bringt mich der große Wagen, einsteigen Galopp, die Leier lockt zirpend am Polarstern vorbei, zum Palast der Schneekönigin. Hans Christian Andersen lässt die Lüster tanzen, das All schmilzt, der Kamin flackert und lodert. Was für ein Licht, seufze ich und führe meinen Poeten nach Hause. Vera Botrbuš, ko sem bila otrok, prevedel je Edvard Kovač. Ko sem bila otrok, sem pozabljala. Zdaj, ko luna sije, ko zvezde spregovorijo, se spominjam. Raziskujem skrite kotičke mlečne poti. Mars sije nekje daleč. Hitim mimo tehtnice, mimo velikega in malega voza. Hitro, mimo severnice, do gradu snežne kraljice. Hans Christian Andersen začara lestence, da zaplešejo. Nebo, da se stopi. O, kakšno luč ugledam. O, kako vodi mojega pesnika domov. André-Luc Gaj je francoska prevajalka slovenskih korenin, ki je prevedla številna slovenska literarna dela v francoščino. Od Vladimirja Bartola, Borisa Pahorja do Aleša Debeljaka in Draga Jančarja. V zdraviliškem parku smo slišali njeno pesem Postelja za dva. Où est mon grand carton? Demanda le clochard à son copain. Il partageait pour la nuit le même trottoir en proximité de la boucherie du coin, temporairement fermée à cause de la pandémie. Je te l'ai dit 100 fois, nous avons des règles. Chacun garde son sac et son carton, a-t-il encore insisté. L'autre resta silencieux. Ils se tournèrent comme un seul homme en direction du garçon qui accourut vers eux. Oncle, maman a dit oui, elle est d'accord. Nous prendrons deux de vos 5 chiots et donnerons les 3 autres aux amis. Ok petit, comme tu vois, nous ne pouvons pas les garder avec nous dans la rue. Leur mère est morte à leur naissance et la boucherie qui la nourrissait a fermé ses portes. Nous avons pu sauver les petits. Grâce à toi, l'affaire est réglée. Mais ramène en retour le carton que je t'ai donné avec les chiots, parce que mon ami n'a pas où dormir ce soir. Quand le garçon s'est éloigné, le premier clochard demanda à son ami. Eh bien, pourquoi ne lui as-tu pas donné ton carton, mais le mien? Le mien est encore plus grand que le tien. Il vient d'un canapé Ikea, sourit l'autre. Ce serait suffisant pour nous deux, pour une fois. Postelja za dva, ki je moj veliki karton. Karton. Je klošar vprašal prijatelja. Po noči sta si delila isti pločnik ob mesnici, ki je bila začasno zaprta zaradi pandemije. Stokrat sem ti že rekel, imamo pravila. Vsak gleda na svojo torbo in svoj karton. In vztrajal. Drugi je molčal. Oba hkrati, kakor eden sta se obrnila k fantu, ki se njima je hitro približeval. Stric, mama je rekla, ja, vzeli bomo dva od vaših mladičkov.
druge tri pa bomo oddali naprej. Krasno, mali. Saj vidiš, da jih ne moremo obdržati na cesti. Psica je umrla, ko jih je skotila in mesar je zaprl trgovino, do zdaj jih je on hranil. Lahko smo rešili le mladiče. Zahvaljujoč se tebi je stvar rešena. Ampak prinesi nazaj škatlo, v kateri so zdaj mladiči, saj moj prijatelj nocoj nima podlage za spanje. Ko je deček odšel, je klošar vprašal prijatelja, no, zakaj pa mu nisi dal svoje škatle, dal si mu mojo? Ta je iz Ikeje, od kavča, se je namuznil prijatelj. Za eno noč, dobra za dva. Ifigenija Simonović je dolgoletna članica PEN, tudi nekdanja predsednica slovenskega. Na Bledu pa že tradicionalno povezuje literarni večer z udeleženci PEN. Zanimalo nas je, kakšna je po njenem mnenju v današnjem času moč tovrstne organizacije. V idealnem svetu ta organizacija sploh ne bi bila potrebna. Ker bi bil svet tak, da bi lahko tudi pisatelji, ne samo slikarji in glasbeniki, delali to, kar jim srce poželi. Tako pa smo zdaj v situaciji, ko se pisatelji čutijo nekako dolžne govoriti v imenu ljudi, ki so zatirani, ki so v ječah, ki ne smejo izražati svoje identitete, česar slikarji in drugi umetniki ne rabijo vsak dan govoriti. Tako da smo pisatelji pod nekim pritiskom, da smo glas neke množice, ki ne pride do besede. To ni dobro za literaturo, je pa dobro za take organizacije, ker jih bojo zmeraj imele veliko dela. Zanjo je najpomembneje, da pisatelj govori svojo osebno resnico. Ja, ker če ti govoriš svojo osebno resnico, govoriš resnico tudi nekoga drugega. Ker nismo si toliko različni, da bi naše zgodbe bile tako nekaj posebnega, da nihče drug ne bi imel podobne zgodbe. Tako da, če govorimo o ženski ljubezni, o pretepanju otrok, o moškem nasilju nad žensko ali obratno, potem je to lahko napisano samo iz osebne zgodbe. Če pa pišemo kot neko poslanstvo, da zagovarjamo trpeče, zato ker smo na njihovi strani, pa to ni iskrena literatura. To je moje res osebno mnenje. Seveda organizacija pa rabi neko energijo, ki prihaja tudi od zunaj, ne samo od pisateljev. Smo pod vplivom časopisov, televizije in normalno, da to tudi se odseva v našem delu. Ne. Ampak čim manj, boljše bi bilo. No, tako. Mednarodni PEN ima ob svoji stoletnici že 140 centrov po svetu in se še širi. Belorusija, Kitajska, Mjanmar, suverenost držav in narodov, sovražni govor. To so bile letošnje teme blejskega srečanja, na katere so sodelujoči opozorili tudi s pohodom za mir.